Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne instalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost, termočnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije v Laki. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljivi mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših črnskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno držimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Pravno, lepo pozdravljeni v oddaji Gostetem. Naša tokratna gosta je gospa Andreja Pader. Dobrodošli v našem studiu. Hvala, dobrodan. Moram reči, da sva se nekako spoznala prek uh, prijateljstva, prek FB, ne? ja, Facebooka. Ja. Uh, nekako naj jo je seznanila uh, gospa Stankova, Vidmar Zblinš, ki ima sina, ki je bolan. Uh, tudi vi imate sina, ki se je zelo zgodaj rodil, uh -huh. pri petih mesecih. Ne? Ja, naš video je spet pri dveh mesecih rojen. To je nekje tudi meja preživetja, uh, v Sloveniji je nekje pri 25 tednih, možbežite, da je bilo pri 24, uh, se pravi, da je Filip res bil že kot de deček, uh, mečke in deklice imajo več te življenjske energije, ve več možnosti pre preživeti pri deklicah kot pri dečkih. Mhm. Tako da ja, tehtajo 600 gramov, jih so še zgubo. Uh, tako da pridem na pol kilograma. Že predtem, v nosečnosti, ne, uh, ste znali, ko ste bili stari 31 let. Ja, to je bilo malo odobriti, da ta nosečnost ni čisto ne. običajna. Uh, nosečnost že sama je bila uh, preko umetno spočeta, preko IVF, uh, bila je druga, drugi, druga nosečnost, uh, kjer so bili tri oplodi ustavljeni. Dva sta odmrla, eden je ustavil in za tega enega so rekli, da ta je pravi, ta pravi, da je pa zdrav. Uh, no, to je danes naš Filip. Uh, nosečnost sama je bila zelo, zelo čudna, uh, krvavela sem na urin, slabo sem se počutila. Uh, in takrat nisem, nisem razumela, uh, pa tudi zelo sem spraš se spraševala, če je nosečnost tako naporna, zakaj je toliko noseč žensk. Sela sem obiskovala zdravnike. Kaj so rekli? Ja, rekli so, da sem vmečkem panična nosečnica in da najbrž gre za ledvične kamne, ki jih bomo razčiščevali, ko bomo rodila. Vendar je bilo potem prepozno, prišlo je do razpoka mehurja. Popatki so se začeli tudi. Popatki so se začeli že dva meseca prej. Jaz sem imela izjemne bolečine doma. Uh, hodila sem do zdravnika, zdravnika, prosila, gledali so moj urin, videli kri, ampak uh, žal ga pripisali kot črn kamnom. Um, potem seveda proces znotraj se je dogajal, oziroma zdaj se je odvijala, odtekla je hladovnica, uh, reševali so moje življenje. Najprej vaše? Izključno moje, neprej. Ne Prva želja, potem pa zahtevo, uh, so pripeljali inkubator. To je nekaj zelo travmatičnega, ne rojevaš 10 ur, uh, malo ga slišijo, malo ga ne slišijo. Uh, oh, pa vendar ni umrl, pa, pa ga potem spet slišijo. Ne, ne? Vse to poslušali. Ja, ja sem pri zavesti. Uh, carski res ni prišel upoštevo, ker sem imela sepso. Ne? In bi bila, verjetno, ne preživela. Uh, in teh deset ur, ne vem, je lahko v življenju, ki je bolj naporno. Mhm. Pa ne naporno kot porod, porod, bolečina, ki jo damo vse skozi vemo. Ne? Filip je bil pa tudi potem na nitki, ker se tiče odločitve zdravnikov ali ga bodo zdravili, ali pa pustili umreti. Oni so jasno povedali, rodila, da če bo Filip imel 600, uh, ja, 600 gramov, ga bodo uživali. Če bo imel 100 gramov, če bo imel 150 gramov, če bo imel manj kot 150 gramov, se pravi, da nas je le nekaj gramov ločilo do tega, uh, ga pa seveda ne bodo uživali. Ko je Filip ni zajokal, uh, spominjam se, da je takrat bilo v tem prostoru ogromno ljudi, težko ocenim, kol Uh, vsi so pričakovali, uh, kakšno otroka se bo rodil. Uh, jaz, kot sem bila, tako bi rekla, zelo utrujena, izčrpana, uh, nekako v podzavesti, pa sem čakala, no, da bo zaujelo, da je uho. In takrat sem pač mislila, da je umrl. Uh, Spominjam se lahko zelo dobrega, zaključnega pogleda na dogajanje tam, kjer so goveje, ali pač ali čestitele dihalne puti. Uh, in potem sem slišala, da je nekdo rekel 600 gramov. Takrat, je, to ste pa že vedeli, da je bilo nekaj takega. Potem so ga začeli življati, uh, tega nisem videla, ker sem iskrila, um, kar je prav. Ja. Uh, potem sem ga za jokal, kot je nekaj muca, ki je nekaj oddaljiva. Uh, potem sem ga za hipec pokazala, zavidala, da so ga vplenili in ga odnesli. Potem so rekli, da so ključne prve ure, prva noč. Potem je iz tega noči nastal teden, iz tega je nastal kritični, tri tedne, in potem mesec, in pri dveh mesecih še vedno nismo vedeli. Ves čas pa je bil v inkubaciji. Ja, ja, ja. ja. Mhm. Filip je bil štiri mesece na intenzivni uh, negi. Uh, Sveti, ki je delal, uh, dihanje je bilo oteženo. Prvi je imel težave z dihanjem, prvi je imel težave z tem, da je zaradi moje sebe zbolel za sebcem, kar je za ta uh, skrajno nedonočnega otroka, hud, zdrav, zraseljen problem. Uh, potem je zaradi sebe, seveda se intubacije in vsega tega, zgodila jim koppenih uh, procesov. Uh, potem mislim, da je 27 dni še enkrat zbolel za sebcem. Na uh, kratko, vse se je rušilo, vse je šlo na vzdolj, uh, opažali so se tudi neke spremembe, imeli so težave z dihanjem, prekinitvami, uh, ko sem ga kenguruju, je pri meni nehal dihati. Um, zanimivo je pa bilo, da je priče to dihal. Ja. Zanimivo je. Ja, ja. uh, ko sem sprašoval, zakaj ne, ker sem jim ena slaba vest, uh, ki je držal pri meni, um, pa sem imel občutek. Sem mala, nisem uh -huh. iščem kontakt, uh, pa so vsi aparati pisali, pa so vsi divjaki, kako je rekel, ukrog mene. Ne? Ko je prišel mož, mož, je očitno znal, ne? je imel tisto mirnost v sebi. V, v meni je bilo verjetno nekaj bolj razburkega, kot je bilo ja, prej. Ja, pri njem je pa mirno dihal, uh -huh. nični piskali. In potem so se obupana rekla, z rojico, povejte mi, Uh, Zlati, pri meni ne pri možu, da je rekel, da si predstavljate tako, ne? da, ko leži pri vas, leži na razburkanem morju. Aha. In, ko leži pri očetu, leži na uh, prijetni peproge ob kaminu. Ja, tako da je bilo isto. Ja. Uh, Vmes je tudi stadium zdravstveno stanje, sinjša je uh, slabšalo. Je bila dilema ali živeti naprej ali ne, ne pri vas, ampak pri zdravnikih. Jaz sem, jaz sem se zelo hitro pobrala, zelo hitro sem ukrevala po tej sebi. Jaz, jaz se sploh ne spominjam, to so tako zaprisani dogodki. Tebi je tako pomembno, da ti otrok preživi. In ti se ne sprašuješ, kakšne bodo posledice, ne razmišljaš tako daleč. Uh -huh. Ampak se te hitro postavijo na realne tlane. Povedo ti celo da. Če bo nekdo uh, potreboval bolj respirač, kot ga lahko, da ga bo vzel. Zamur, respirač pomenil, da je iz... smrt. Uh, tretji dan, mislim, da je bil tretji dan, da so me naj poklicali, najprej so poklicali mene in mi razložili, da verjetno pri Filipu ne bo smiselno uspodbujati življenja, uh, ker pa sem seveda jaz odreagirala, tako kot bi večina, večina matere odreagirala, da, da se ne morem. Da tega ne sprejemam, da niti ne bom poslušala, so zahtevali, da pokličem moža. Pršli so še mož, rekli so, da najbrž mamica je prečustvena, da bi se lahko odločila in ni dovolj razsodna. Da povejo še njemu, da oni invalidov ne delajo in A, da, da ne, dela ne, ne delajo invalidov. In da predlagajo, da se Filipa ne intubira ponovno. Ne. Uh, to je, seveda, jaz sem potem vprašal, kaj pa narediti. Je uh, bilo samo, da je bilo eutanazijo, ne, ne. ne bo potrebna eutanazija, samo dihanje. To pomeni za dušitev. To pomeni za dušitev, seveda. Od tega se pa vi niste streljali. Filip je zdaj star. Koliko? Filip bo od novembra star 18 let. 18 let, minule. Mm -hmm. Ampak ja. Filip ima. Ugobčen, bom dejal tako, no, da ima veliko bolezni, zelo bolezni. Cerebalna paraliza. Ja, prva diagnoza, ki jo je dobila, je bila slepota, zločena. Zgrajena je to, bila, rečeno, bela huda slovovovidnost. Uh, zato smo mi reševali zadeve v Belgiji. Najprej uh, pri nas, ne, pa potem v Belgiji. Ne. Najprej pri nas, lasersko, kjer so, uh, so žgalj te žilce. Uh, seveda za zbrazdovino tkivo na mrežnici, uh, in on je v bistvu potem ni videl, da je zbrazdovino. Mi smo se potem odločili za uh, potovanje naprej, šli smo v Belgijo, ki je eno od zdravnikov, ki je uh, na področju mrežnice najboljši. Uh, on je rekel, da bo poskušal popraviti in počistiti brezgotine, če se bo še dalo. Uh, kar je tudi na redu, uh, poči se prišteve z oblasti, režnico za lepo nazaj, uh, vendar je režnica odstopila tako. Ne vidim. Filip ne vidi. Ne. Ne, ne, Filip uh, ne vidi razlog ste iskali razloge, zakaj je do tega prišlo. Je, uh, kaj so rekli, poleg tega, da je to samo slabo vidno? Da je to, da, da gre za izjemno nerazvito okolje, ne, uh -huh. uh, da gre za to spodbujanje dihanja, uh -huh. pomankanje kisika. Uh, večkrat se je poskušal, da otrok ne ostane intubiran, pa da ne gre s tubusom domov, um, tubusu uzeti, uh, da bi se naučil dihati. In ker se to večkrat treba ponoviti, ne? ker Filip, ko si muti vzel tubus, pa so mu ga mogli, in pač ni znal dihati. In smo ga mogli ponovno intubirati z zelo zahtevnimi procesi. Je zelo podoben sistemu, kot je izguba vida. Ja, ja. Uh, uh, kaj pa ta uh, cerebralna paraliza? Sporna paraliza pride zaradi pomankanja kisika ali pa zato, ker se je tako zgodaj rodil. Ja, se, če mi pogledamo, ne, kak, kako izgleda 600 gramov. Hm. 600 gramov je videti, da uh, imaš vse tako dobro reklo. Šla sem v trgovino, pa sem kupila. Ko so v oreh, pa sem ga dal na vago, pa je tu 500 gramov. A, če si zdaj predstavljamo, to, da sem ga lahko držal na dlani, ali pa če pomislimo, pa rečemo, da je imel, imel vse glave, mislim, da, 22, da je bil dolg 22 centimetrov, potem dobimo šele sliko. Ko pa vidimo sliko, kako pa je to v resnici izgledalo. A, pa vidimo, da je to še veliko hujše kot to, kar sem povedala v centimetrih. To je bilo. Ja. Uh, no, kasneje se je potem ugotovilo, da je ena vrsta ali, pa, če lahko to rečem, druga vrsta avtizma. Ja, najprej je bila, potem pa je bila še cerebralna, ki je bila vodena, ki sploh ni bila imenovana cerebralna. Rizična nevrološka simptomatika, kot vozi, vodijo večina teh otrok, ki se kot neodločni rodi. Uh, vendar je meni postalo jasno, tako je po operaciji v Belgiji, uh, da če Filip prej sedel, že, ne, zakaj je postala. Ker je padal, je vsak dan, sedaj ti je padal, oblažili smo ga, ko je bilo treba. Uh -huh. a, tako da sem tečila, zakaj imamo otroka to ne, zakaj imamo otroka to ne. A, pa so rekli, verjetno je to zaradi lepote, nevidi, pa, ne pa nima interesa. A, no, avtizem. Avtizem je bil pa zelo zanimiv, vsaj zelo za zgodaj je vedela, da je za avtizem, ker je imel Filip ene posebne darove, ne, ki jih drugi otroci nimajo. In, uh, če bi drugi starši bili ponosni ne, na, na te dosežke otrok. Ja, uh, verjetno bi jih veliko bilo ne, zaradi pač nepoznavanja avtizma. Ne. Uh -huh. Jaz sem ga pač poznala, zato, ker je Filip že na začetku imel nekere. Zelo tipične znake, ne? že kot zelo majhen, leta pa pol star, tko, recimo, ne dela tako, recimo. To je lahko ponavljal, če bi ga neprekinil, ne vem, po uri. In uh, to, to je znak autizma, to je ponavljajoč, nek gib, ne? neka beseda, zelo rade se je igral z besedami in jih ponavljal. Ne? In uh, najbolj Šokantno je bilo pa tudi to tis dan, da sem pa točno vedela, da je nekaj tudi z avtizmom povezano. Ko je rekel, a, mislim, da bi vsa ta tri leta, ko je razčiščval, rekel: Mama, imamo peteljčka, zakaj pet ne imamo šesteljčka, sedmolnička, osmolnička, pripetina. Potem je razporedal naprej, jaz sem bilači izražena in rekel: Če imamo ponedeljek, torek, zakaj ne imamo sredeka in sobotka. In nekdo bi to povezal z vrhunsko inteligenco in bi rekel, da wow, je to zelo razmišljajoč, kar tudi je. Ne, se ji je. Uhum. In vprašanje je pravzaprav prav zelo logično. Uh, ampak hkrati je bil pa znak avtističnega reda. Če imamo ponedeljek, moramo imeti tudi sredek in sobotek. In to me je zmotilo. Potem smo šli v diagnosticiranje. To je dolgo trajalo. Ja, seveda gre za Aspergerjev sindrom. Kar je visokofunkcionalni funk avtizem, kot je vse. Včasih visokofunkcionalni avtizem ni prednost. Ker ti praviš, da je kaj sanja ja. in se s tistimi sanjami ja. ukvarja. Ravnokar lahko tri mesece. Tri mesece, pa tudi pol leta. Pogovoriva o teh sanjah, jih razpreda, um. analizira. On se bo zbudil v sanju ne neke lokomotive, kateri je zvočil. In potem bo dojel in razumel, da ta lokomotiva je bila, je bila v sanjih. Vendar bo potem njegov avtistični duh hotel izsiliti čez čas, mogoče mesec bo minil, da bo taka lokomotiva obstajala. Če pa ne obstaja, jo bo pa nekdo naredil. To so tako globoke razlage in razglabljanja, da včasih potrebuješ ure in ure uh, uh, razlag in razmišljanje in tolmačen, in na koncu, seveda, šokiran ugotovi, da, da, da to ne bo in ne obstaja. Je ne. pač ja. nekaj uh, med dvama, ne, vidva se objemata, oziroma ja, ja. enotnost, naj se nebi, ne bi. In to ste vi verjetno povezali s tem, ker je slep. Ja. Je bil nekako odvisen od tega, da ste ga objeli, da ste ga držali in se je tega privadil. Ne? Naj avtisti ponavadi ta telesni stik, pa tudi pogled, nekako odmikajo. Nekateri ne nočemo ne toliko. Večina avtistov se ne mara, ki jih zelo dotikajo. Priširših zadev in podobne, podobne stvari, neki, vtip, ne marajo ne vem, mehkih banan, nečem, kar se zlomi. In tako naprej, vse to so samo neke sensorike. Pri Filipu je pa zadeva črna, da se lahko reševajo ta del. Pravno, ja. ko je prišel domov, vi si predstavljate eno mamo. Ki se pri enaindvajsetih letih so oči, da njeno otroki ne vidi, pa res čist, ampak res čist noč. In v tistem mojem blaznem strahu, da ne vidi in če je oddaljen od mene, me niti ne sliši, sem 24 dnevno lagala v to, pa tudi bila zelo zoprna za okolico, danes, ko se spomnim nazaj. Jaz spomnim, kako sem se prenašala. Želela sem imeti z njim telesen kontakt, in predvsem sem skozi govorila in pel. To, to je danes um, njegova, ampak tudi moja glasbena nadarenost. Ja. Tudi ko so ga drugi ljudje vzeli na roče, sem jim rekla, govorimo. govorimo ne, nekateri so rekli, da to ne bo vredno. Jaz danes vem, da je to vredno. Uh -huh. Zato ker tudi potrditve, ki smo jih dobili v Zagrebu. Oni so rekli, da je prvo leto je bilo ključnega pomena. Prvo leto je bilo tisto leto, ko, ko si ti lahko naredil čudež. Da je da on ne, se začel objemati, da ga to ni motilo, uh, da je, da je začel, začel raziskovati moj obraz, uh, da sem ga začela zanimati. Um, Filip nima teh. Splošno bi rekel, da je tako ali tako nekaj, kot je gnusno, da se, se do, dovoli dotikati, poljubljati, objet, počasati, kar ima tisti problem. Um, Telojenih kontaktov je dovolj. Mama ja. je nekaj, kar vi nimate. Uh, zna tako, iz hitre roke, iz rokava vam potegne uh, katero koli pesem, na katerem koli. Na kateri koli zgorčenki ima jih ogromno. Filipen je tako poseben, nek sekond, na glasbeni, pa še mogoče vsaj naše področje, vredno tudi jezikov, e, računalništva in tako naprej. E, Glasbeno ti so močno, močno področje, s katero je začel že prej, da je rekel: pridaj mi upravi. Mi smo upravi, da smo tam. Zato, včasih je zato, da nismo bili tiho. Drugič zato, da je jedel, tretjič zato, da smo ga pomirili. Pomiril, spominjam se, da je v bistvu predno izrekel mama in pev. Sicer na la, la, la na mm, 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 ampak prva pesem, ki jo je pil in me je zbudila, da se nekaj dogaja na tem področju, je bila Marko Skače. Ne? On tako leži zravene, v poslu in na la, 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 pa je Marko Skače. Po tem, ko sem raziskovala, sem ugotovila, da je bilo vse, kar sem pila, jaz, ne, je bilo že sklado. Je imel tudi vse to glasbo, ki je prislušil, jo je skladožil in zdaj ve, katero vrsti je na katerem. Že 2000 goženka. On ima gotovo 2000 CD-jev, um, na katerih ve, da ne vem, če dam primer slovenskega oktetera. Ki je bil eden izmed prvih CD-jev, ki je to vse oživljal. Če um, ve, kateri je prvi, peti, osemnajsti, um, dvajsti, tudi vezi, ali se priča in vezi, da ne posluša ene istega, gledano, ne, ne, ne. Tudi bomo rekli tako, da je začel improvizirati, um, da tudi preizkuša, kaj se je iz tega glasbe, da. Uh -huh. Kaj zmore on iz te glasbe, ne prenese pa, da, da, da uh, plagiato raziskuje. Ja. <laughs> <laughs> raziskuje, kdo je komu pesem ukradil, kateri pesmi imajo podobne takte. Uh, da... Mogoče bi bil še dober za kontrolo uh, diplom, ali ja. pa avtomobilske nalog, ali pa če bi jih imel, ali pa če bi jih imel, že na primer. Imate te sposobnosti. Omenili ste Zagreb, tudi ne? prej Belgijo, Zagreb, uh, zaradi cerebralne paralize ne? ste hodili. Razgibala uh, je dolžni uh, Zagreb, boš haša pomoč, uh, zdaj Filip ne hodi, ne? Ne. ampak uh, giblje se uh, z rokami, s telesom. Ja. Pač mnogega ne držijo, ne? ali kako. Ne, mnogega sploh ne držijo. Um, poti so takšne, um, v Sloveniji je bilo tako, pa še danes je že tako. Um, ko si ti zraven človek in ko posumi za cerebralno paralizo, oziroma na to rizično-noroško simptomatiko, ti pripada neka fizioterapija. Ne. Um, če si zelo borben, Zelo borben. Pa, če porabiš res vse, takrat, govorim za 17 let nazaj. Mi um, smo dobili Sočo. Ne? V Soči je to koncentrirano. Tri tedne se kdo ukvarja z njim. Uh -huh. Dete je bilo takrat majhno, zaspano, med terapijo je spal. Uh, Svabe te terapije so bile velik, kar nekaj. Ne? Um, po potem si odpoščen in imaš trikrat tedensko fizioterapijo v najbližnjem kraju. Poi iz trikrat tedensko raja, enkrat tedensko, iz enkrat tedensko raja, enkrat mesečno, in potem ugotoviš, da pravzaprav um, ne bo noben se s tem ukvarjal. In da nam bo napredeno. Ne, ne. ne. Uh, zato sem se potem pač informirala, kot je lahko. Uh, našla v Zagrebu doktora Polovino, ki dela po Vojni, Hrvaška dela po drugi metodi, ne? mi delamo po eni, Hrvaška po drugi. Ki pa dela na ponavljanju gibov, uh, v prepričevanju, da je del odmrlih možgan, ki je prevzel uh, zdravi del možganov funkcijo tistega odmrlega, in če boš ti stokrat ponovil gib, bo on enkrat. Mhm. In to se je izkazalo kot res. A, smo, mi smo se ubrali po pet ur na dan. Ur, ampak ne izpod petih ur, pet ur. A, to, bil, to je bilo na vodilo, predpis, sicer ni bilo smiselno k njim hoditi, tudi doma ste to delali. Toma. In potem doljkornji kontroli, ali pa kakšne nove gibbe, spet. Doma, ja, pri njih kontrola, in potem nova naloga, seveda, vedno je sledila zmaga. To še vedno s Filipom delate. Ne, ne, ne. ne. A -a. To je kot nek proces. Mi smo dosegli to, da smo soočili. Soočanje s tem, da si najprej pripričan, da bo odhodil. Najprej si pripričan, da bo stalo. Pa ali si pripričan, da bo odhodil, nekaj že vse kaže. Po tem, ko ugotoviš, da hoodo ne bo, pač veš, pet let nazaj, upa, da bo stalo. Potem pa ugotoviš, da si pač pregledal jedan um, njihov zelo dober zdravnik, ki je rekel, da filipini imao nobene šanse, uh -huh. da bi stalo, kaj še lahko. In takrat sem jaz rekla, da dovolj, uh, pred njimi je bila ena huda, huda operacija uh, in sicer bi mu izkrošili kosti. V podplate, presadil uh, kosti, uh, kot avtizem, bi bil pol leta, v malcu, ni, ne, ne, ne. Um, Moje vprašanje zraveniku, kakšen bo uspeh, je rekel ničemer, uh, in takrat se je odločila, da greva s Filipom domov. In Filip sedi. Filip samostojno sedi, sam je. Ne ne ne, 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 ne. Čeprav mislim, da je to pač lahko. Uh, je problem je motorika, ki se je uh -huh. zaradi vida uh -huh. in cerebralne. Uh -huh. to, to je skupek tako nehvaližnih motenj. Slej, češ ne, češ ne. Uh -huh. uh, ne, že, že kot slepo imaš problem z uh -huh. ne, iskanjem usta in nosa. Uh, cerebralna naredi spet eno drugo, pač pač na sliko. Gip, ne, ki ga boš trenirola, tako da boš potem naredil tako. Uh, Avtistično je pa spet nov problem. Ne. Je pa problem, da uh, ne preneseš določenih okusov, zato nimaš želje, uh -huh. da bi jedel. Vse imaš želje. On, vem, on je še šest vrst hrane in pije en sok in ne pije vode. Ne pije vode, ne snov, ki jo piješ in ta sok mora biti doma. Sok je edino en sok na svetu, ki ga on pije. In je samo eno vrsto mleka, to je sojino mleko, ker je alergik na kravje mleko, in je točno eno določene okuse naše znate bave, ki kuha točno hrano, ki jo ima on rad. Ja, vi tudi znate znati skuhati? Da. Se učite? Um, Večkrat sem omenila, da bi mu približala. Našemu je to, da je to leta in leta, babi, da bi jim približila svoje okuse, pa moram reči, da mm, še niste uspešni pri tem. Ne, ne skače v zrak, ni, ni zadovoljno. Zadovolj. Ne, ne, uh -huh. kuhinja, ne, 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 ne. Filip obiskuje tudi šolo, zelo ja. slabo vidne in vi ste ga vsa leta vozili vsak dan iz Laškega, ne, v Ljubljano. Ja. In potem, ko se je on šolal, ne. Ko je bil v skrbi, ste vi, pohaikovali po Ljubljani, v Šarijeli, dačem, hmm. kakšen teden, drugi teden, potem se pa človek tudi to ne vliči. Kaj ste delali? Potem? Ljubljana je ena posebna poglavje, Filip je začel šolati se v Laškem, um, kar mu je zakon omogočil. Uh, pa moram reči, da so bili takrat čisto časi. Ko ni bilo teh integracije bolnih um, in otrok s posebnimi pritoki, kot jih je danes, danes jih je več. Um, prvo leto smo mi pridno opisali, Filipa, vlašče v školo, uh, ker smo ugotovili, da, da, ne, da ni nobene možnosti, da bi ta otrok tam bil. Uh, ne, ne samo zaradi njega, ne, čeprav tudi zaradi njega, ampak tudi uh, okolje mu je bilo zelo neprilogljeno. Ne, um, Najbolj smo bili naporni, so bili otroci, tako da bom preskočila odrasle. Zato smo se potem odločili, da bo šel v Ljubljano um, kot Ivan, Can, kar sem jaz tako rekla. In tudi bolelo me je prilično, kot je bilo njegovo mamo. A rekla sem, tako majhen si, ki te noči in jaz bom zdaj tebe naložila in te pelala v neko Ljubljano, iz nekega lažnega, ker smo bila varna. Um, Ker smo poznali tudi krave, tam pa bomo nas srečali, uh, avtobuse in tako naprej. Uh, Dovst traumatična izkušnja. Vendar, ko sem pršač tja v Zajdu za slepe, sem ugotovila, da je Filip v bistvu. Um, Ni bilo treba več uh, priti v, v okolje in reči, da lahko jutro, moj sin je slepi, ima cerebralno paralizo in autizem, zato tega in tega ne bo staro. Ne? Kar se prej vedno mogo poudarjati, ponavljati, in je uh, se filiptankar dobro počutil in dobro unesl. Težavnost, kilometrina je zbrisana s tistim trenutkom, kot jih ugotoviš, da je otrok zadovoljen. Teh 100 km, ti ne pomeni nič, če je vse v redu, če je on zadovoljen, če je napredek, eh, dejansko sem te km odpisala. Eh, je pa res, da, da eh, z leti, jaz nisem več mlada. Eh, ko sem Filipa začela voziti v Ljubljano, sem bila deset let mlajša, kar je bistvena razlika, polna energije, eh, kljub vsem stvarem, ki so se dogajale. Eh, danes to ne moremo več trditi. Zato, nekje 10 let, mislim, da je dovolj, zato smo zdaj to šolo ne malčkaj zrečili. Uh, Peljem ga po trikrat na teden, Tok, da, da nekaj obveznega še ostaja. Pa če to rečemo, uh, ravno iz tega razloga, pa ne samo zato, da smo se izčrpali, uh, menim, da, da je v šoli to, kar je dobil, dobil. Dobila, ja. Ja. Uh, prej ste dejali. Da je bilo naporno, naporno je tudi. Vi ste dvakrat zboleli, ne? že prej ste uh, rodili, pri 27, če se ne motim, za rakom in še potem, ko je bil že Filip na svetu, potem pa še nesrečna smrt uh, moža. Ostali ste, ste sama, nekako z boleznijo in s Filipom, ne? tudi bolnim, ne? mislim, na nek način. Ne? Ja, seveda, bolnim. Ja. Kaj je pa ti prvi raek, um, predvsej dvajsetimi? Um, jaz nisem. Splošno je to, da se mi zdi, da je bilo nekaj minoriteta. Ja, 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 zelo, zelo samozavestna sem bila. Potem e, tu imamo postopke zdravljenja neplodnosti, čeprav spoštovnega neplodnosti ni šlo. Ne? Mhm. Uh, to, da mi dva z možem nisva mogla imeti po normalni dobi po, otroka, pa če bi ga lahko imela, bi najbrž bil zdrav. Uh, Ni pomenilo, da mi dva ne moremo imeti otrok, ampak samo skupaj jih nismo mogli imeti, temu so rekli, da je opostavljena neplodnost, razlog za to nismo mogli najti. In sedaj, v tem času zdravljenja, sem, ko sem bila jaz, na višku, želja, da se je pojavil ta rak. Ne. Ta rak je bil takrat to pozorilo, ki ga jaz nisem razumela. Vse je dovolj, dovolj. Zdaj smo lahko takrat reč, zdaj boš pa ti dve leti mirovala, pa boš kar nehala. Ne? Uh -huh. uh, moja prva misel po operaciji je bila, kdaj spet bom lahko šla na umetno. Uh, tu se vidi, kako globoka, globoka želja je bila zakorenjena v meni, da postane Maja Matija. Uh -huh. ja. uh -huh. To je bila prva izkušnja. Ne? Druga je bila hujša. Uh, druga, je bila... druga je pa bila. Do... <laughs> uh, Mislim, da smo tako staro, 34 let, uh, rake je bil zelo hude, oblike, bilo je najviše stopnje invazivnosti. Uh, zdravljenje je potekalo več kot leto. Tudi kemoterapija, ne preveč. Ja, ja In, vse, je, vse je kemoterapija. Doma, od otrok, oče, sam z njim. Ja. Najtežje je bilo pravzaprav življenje. Smo pa malce drugačni od matere, tudi ne. To je predsejno. Oče, jaz ste. Drugi, <laughs> različni smo. Pravijo, da so koli nas bolani. No, pa se tudi matere, nimate rade, ne? ampak drugače to sprejemamo. Ja, najbrž želite pozdraviti. Ja, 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 ja. uh, in... Pravijo, uh, na da je mož, ja. da jim je punce. Pravijo, da je punce. Pravijo, da jim je punce. Pravijo, da jim je punce. Pravijo, da jim je punce. Kar jaz opazujem, da vseh teh družin, ki imajo podobne probleme kot je pri nas, da moški zelo pogosto se odloči za tisto skrajno možnost odhoda. Matka se bo zelo redko odločila ali odhoda iz zakona ali pa od življenja. Ne? Ja, seveda. Žal se to zgodi. Uh, Pravzaprav zaradi tega, ker veliko razmišljate o tem, kaj bo po meni, več ne bo. Kaj bo potem z sinom, niste edina, ne, ki tako ne. razmišlja, ali pa edini starš, ki tako razmišlja, je to ideja o drugem domu. Ne, ne tako kot je dom za ostarele. Ker je zdaj na nek način za takšne otroke, ki niso več otroki, otroci, niso odrasli, ali pa so v vrstni delovni centri, kjer imajo tudi urejeno uh, nočno bivanje, ali pa celodnevno bivanje. Uh, to bi bilo malo drugačno, malo uh, drugačen, da je minus sob, uh, ne tako velika hiša, uh, mogoče za pet oseb, štiri ljudi, ki bi skrbeli za te otroke, mogoče tudi. Kakšna hotelska soba, da bi lahko starši, ki so že malce starejši, mm -hmm. lahko prišli na obisk, ki je plačali, seveda pa mm -hmm. otroci bi prek svojega dedovanja, prek vsega, mm -hmm. financirali mm -hmm. življenje v tem domu. Mm -hmm. pa, ni nujno, da bi bilo to, spoštovane, da bi bilo vse v Ljubljani, da bi bilo to razmetano po Sloveniji. Ampak ja. to je ta želja, kako plodna je že ta želja, ali pa plodovita. No, jaz mislim, da, na to, da, da smo na tako kratki čas na sceni, da smo lahko naredili. Mislim, um, na da smo izredno ponosni na to, da smo upaženi, predvsem pa slišeni in poslušeni. Um, ni, ni dovolj, da je nekdo ploska neki ideji, um, pomembno je, da jo razume. Kaj, kaj jim pravzaprav sporočamo? Zato smo veliko energije vlagali v to, da smo ljudem dopovedali, da dom. Ali pa, al pa bom povedal drugače, da osebine s posebnimi potrebami, da ne gre za to, da poskrbimo za njihovo preživetje, ko nas več ne bo, ampak za kvaliteto življenja. Tako, tako kot mene lahko umetno ohranjajo v komi leta in leta. Ampak za celeno življenje to ni. Ne? Seveda ne. In tu, uh, če gledam skozi Filipa, ne, skos, jaz moram gledeti skozi Filipa, uh, vem, kaj za njega pomeni izguba očeta. Vem, kaj uh, bi za njega pomenila izguba mene. Še bolj pa vem, kaj bi pomenila izguba doma. Ne vem, izgube, kar sprijeti, pa kar rečemo, je v redu, da zdaj pripotujemo okolje. Ja, zdaj pa mi dajete moj nahrbnik, v moj nahrbnik pa mi dajete brisače, pozornica. Vse, kar pa sem 30 let ali pa 40 let imel v svojem domovlju, pa bo ostalo tu. Mi se zdi to totalno skregano z vsem, uh, to nikamor ne paše, uh, ali, ali bi jaz. Pri svoji pameti, pri svojem razmišljanju, če bi zdaj le mogla biti nekam nameščena, lahko odšla uč, s torbico. Šla, uh -huh. zakaj, zakaj pa sem jaz bolj pomembna kot on? Uh -huh. Menim celo, da je, bi, da je on bolj pomemben kot, kot jaz. Zato si teže pomaga sami. In jaz sem prilagodljiva, on pa ni. Ja. Uh, zdaj se že kakšne sredstva zbirajo, se lahko že kam daruje. Zdaj na kakšnem Facebooku profilu, na kakšni spletni strani. Ja, imamo, imamo svojo spletno stran, imamo svojo Facebook stran. Kaj jo tipkajo, kot je drugi dom? Uh, ja, HPV, drugi dom, ja. in? Uh, in bo to, to. Se bo tam vse našlo? Uh, tudi preko Facebooka imajo direktno povezavo na, na, na našo spletno stran. Imamo zelo lušnjo, pregledno spletno stran, tako da se da vse najdete. Uh, imamo svojo donacijsko številko, ki je srce za napajanje, ne vem, imamo svoj račun. Mm. Uh, tako da ljudje, ko kličejo našo donacijsko številko, oddelujejo 2,59 evra. Um, iščemo donacije, prosili bomo državo za pomoč, uh, javljali se bomo na nekakšen uh, razpis. Uh, tudi verjetno nekako evropski. Da je računate, da bi lahko bil prvi dom, recimo s petimi sobami zgrajen, za pet oseb. Kot nam zelo v tem trenutku kaže, bi lahko to bil prihodnem letu. Prihodnem letu, ja, ja. Ste, grede, ko ste bili povabljeni predsedniku države eh, v Rudu Pahorju, ko ste dobili ena izmed eh, štirih, ne, ki ste dobili jabolko na vdiha za vse, kar ste v življenju postorili, eh, ste mogli prišepniti. Če bo kaj uredil, da se kaj primakne zraven. Uh, gospod predsednik je uh, dobro potočen in seznanjen vstopu v svet otrok s posebnimi potrebami in otrok mater, katerim jaz, spet moram reči, s posebnimi potrebami. Tudi me matere, pa ne pomeni, da imamo od tega, kaj je več. Um, Povem, da imamo nekakšne potrebe v življenju, zaradi česa smo opažene, ponavadi, kot posebne, mame, medčasne čudne, medčasne borke, borke medčasne preveč trkamo po vratih. Um, nimajo ljudetega radi, ne. Um, raje imajo, da je utečenost. Ja, pa jih. Jo, kako je meni hudo. Uštečno um, je, da je predsednik upazil, da, da smo to štiri mame, ki poleg tega, da imamo otroke s posebnimi potrebami, skušamo premakniti, pognati kolesje na drugih področjih. Tako da gotovo je to jabolko na vdiha, tako kot sem dohaj povedala, na vdih in uh, gotovo um, se bomo tudi na gospoda predsednika še obrnali. Vem je Filip čestitelj za to jabolko? Svira, Filip je uh, sicer škrati. Oni on, on meni najprej, vprašaj, kakšno jabolko je to, in jaz sem rekel, zlato. Ne, seveda je bila njegova prva ideja, da bi ga prodal, uh, in zato ko pošiljamo, zdaj. Ja, Filip pa zanima, uh, predvsem si želi, da vse, kar se v medijih umami sliši. Pošleme na CD-je, kjer bo to lahko poslušal. Naj bo poslušal. Ja, ja bo osigurno možgal. Ja, osigurno bo poslušal. Neverjetno, da je možen, da je poslušal, ja, poslušal. Um, posluša, potem tudi analizira, zanima ga, zakaj sem kaj povedala. Uh, Filip je kar postal uh, tako zelo naklonjen medijem. Ni, no. ni težavo. Tudi, že, ko, ko je bil vzraven, prisoten pri delitvi. Uh, je kar tako en način ponosa občutka, da uh -huh. je pretipa v Jabuko, uh, se pogovarjal s predsednikom, uh, si tudi uh, glasno povedal, da ga moti, da ne gre za ulice, um, da so zbrali za to mojo deželo. Uh, tako da je um, zelo odkrit. Pravno, ja. ja, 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 ja. Kaj pa vaše zasebno življenje, je nekaj koničkov, imate kaj prostega časa ali je vse prosti čas v krogu držine? Jaz večkrat rečem, da najbrž sem se v teh letih, v vseh teh letih, da nisem videl prosti čas. Mislim, da je Filip čist urejal prosti čas. To je čist urejeno se združilo. Tako da enje potrebujem. Ja, Ja, pobegnem tu in tam, ljudje me vprašajo, kam, in je srečno soco. Ker je tam najlepši, najlepši kraj in tam ne berem največ energije, se mi to sicer z leti, vedno bolj redko dogaja, sem pa vsaj enkrat letno odsotnja, za tri dni, ker sem si nabrala moči in se vrnila domov. Menim, da je to posebno dovolj, da se nekaj blaznega počitka od Filipa ne potrebujem. In Filip, tisti vaš odhod, tudi spremeni. Spreme, on ve, seveda, vedno preveri, kdaj pridem. In ko dobijo informacijo, da se vrnem, kar je zelo pomembna informacija, je potem je res vse v redu. Verjetno veste, da so vam vrata v naš studio odprta. Kadarkoli boste potrebovali kakšno zbiralno akcijo, smo na voljo ne, za ta. Mi zelo dom. veseli. In hvala, da ste bili naša gosta, da ste delili z nami, z našimi gledalci svojo življenjsko zgodbo, uh, pred katero je po nogometnu kapo dol. Uh, predvsem bom rekel, da hvala vam. Izredno vesela sem, uh, da lahko pridem na kakšno televizijo, ki, je, uh, ki ni v Ljubljani, ni v Mariboru. No, ki je nekje umejna. Ne? Ja, me zelo veseli. Okay. Hvala lepa. Filip imej mamico ali pa mami, kako je reče, še naprej rad. Uh, hvala, če si nas spremljal, pa hvala tudi vsem vam, ki ste nas spremljali. Srečno.